Pozdravljeni, moje ime je Renata Preradović. Nekateri me poznate iz lokala Kafe Monet za Bežigrad, kamor sem vas vabila na kavico ali pa na kakšno zabavo. Tokrat pa bi vas rada povabila na brezplačen webinar o Facebook oglasih, ki ga organizira Žan Nekrep, s katerim sem tudi že nekajkrat v preteklosti sodelovala. In moram reči, da je Žan en zelo zanesljivih ljudi in požrtovalnih, ki naredijo veliko za ljudi, s katerimi sodelujejo. Tako da vabljeni, da si vzamete in podarite čas za ogled tega webinarja.